Tudi letos smo dneve odprtih vrat preselili na imenitno lokacijo med občinsko zgradbo in pa vodovodnim stolpom. S tem hočemo poudariti naše delo na terenu in smo letos se opremili z novo opremo, ker smo zelo aktivni v primeru naravnih nesreč, ko ni električne energije. Smo nabavili baterijo, tako imenovan power bank. Z nami, to je power bank, se pravi hranilnik električne energije, ki nekje za 24 ur lahko uporabljamo za našo opremo, mobilno opremo, ki je prav tako prirejena delo na terenu. Poleg tako imenovani power bank dopolnjujemo z fotovoltaično elektrarno in v današnji dan imamo večjo proizvodnjo pod porabo, tako da je idealen dan za demonstracijo, ki ga znamo še dopolnjevati z fotovoltaično elektrarno. Zraven tega pa ste za obiskovalce pripravili še kaj lahko vse vidijo? Lahko vidijo naše delo v digitalnih načinih, v analognih načinih, tako da je za vsakega nekaj. Rekli ste, da je za vsakega nekaj. Kaj bi še lahko seznanili ljudi? Pravzaprav verjetno vašo dejavnost nekateri malo poznajo. Naša dejavnost se stalno bolj širi v naravo, se pravi, premikamo se iz zaprtih radioamaterskih prostorov v naravo, kjer smo zelo aktivni na tako imenovanih SOTA aktivacijah, se pravi, gremo v hrib in tam vzpostavljamo radijske veze. Se pravi, eno takšno rekreativno delo z našim hobijem. Rekli ste, uporabljate digitalne, analogne, se pravi, kot imajo morda nekateri v mislih stare radijske postaje, to je sedaj preteklost pri vas? Ne, stare radijske postaje so še delujoče, v primeru naravnih nesreč je to oprema, ki še stalno deluje. Prav tako naše službe za reševanje, kot so civilna zaščita in vse družbe posebnega pomena, uporabljajo še stalno to opremo. Se pravi, zelo tesno sodelujete z civilno zaščito, morda še s komi, z policijo, reševalci? S policijo ne, ampak z reševalci, se pravi gorskimi reševalci, planinci, jamarji, kinologi in tako naprej. Se pravi, z vsemi temi društvi, ki sodelujejo v primeru naravnih nesreč, poskušamo jih vzpostavljati zvezo med njimi, in civilno zaščito. Hkrati pa naše informacije tudi delimo naprej izven lokalnega okolja. Izven lokalnega okolja, se pravi, vi komunicirate širše, pa tudi v svetovnem merilu verjetno? Tako, v bistvu za naravne nesreče širše svetovno merilo mogoče nepotrebno, seveda pa izven regijsko je pa zelo, zelo pomembno in koristno, da te informacije pridejo na druge regije. Leto se počasi končuje, kaj imate še v mislih, kaj načrtujete, kaj bi si želeli? Letošnje leto še organiziramo en pohod po poti Brežiške čete, kjer bomo aktivno sodelovali kot pohodniki in tudi kot štabna postaja.